V nadaljevanju bi najprej naredili naslednje. Kot smo videli, smo tule na strani klienta vzpostavili povezavo na ta način, da smo ustvarili nov spletni vtičnik in na to preko našega vtičnika poslali določeno sporočilo. Sedaj bi mi tule na strani klienta, se pravi na našem lokalnem računalniku, ustvarili enostavno spletno stran, recimo, da je to stran, datoteka stran.html, ki bo pravzaprav vsebovala vrstice, ki smo jih predhodno zapisali v konzoli. Se pravi, tu bomo ustvarili spletno stran, se pravi html, z vzpostavitvijo povezave preko spletnega vtičnika. Takole in na to bomo to spletno stran lokalno odprli. Se pravi, lokalno odpremo spletno stran in ta nam bo vzpostavila povezavo z ESP32 modulom, mi pa bomo lahko s pomočjo gumbov poslali strežniku vrednost 1 ali 0. Tako da bi sedaj naredili naslednje, se pravi tule, če modul teče, imate takole vidno spletno stran, če pritisnemo desni gumb miške, si ogledamo vir strani in recimo dober del naše spletne strani bo kar tale, ki ga sam modul posreduje. Tako da ta del spravim na odložišče, takole, na to pa tule v Visual Studio Code ustvarimo novo datoteko, se pravi, tu bi ustvarili novo datoteko in v tej datoteki naj bo vsebina spletne strani, se pravi doc.type.html in tako naprej, primer spletnim vtičnikom in to datoteko bi shranili tule pod imenom stran.html. Takole. Lokalno na disk bi zadevo nekam shranili, sam bom zadevo shranil v mapo src. Vse skupaj v mapi ESP32, podčrtaj 10, pošiljnica src, se pravi src kot source. Takole, no in kaj bi tu sedaj dodali, če imamo tule primer spletnim vtičnikom, bi tule dodali dvoje gumbov, pravi, tule bi bil button in on klik bi tule, se pravi, tu uporabimo enojne narekovaje, bi tule zapisali prižgi, pravi, naj se sproži funkcija prižgi, takole in tule v besedilo gumba zapišemo prižgi led, tule morda dajmo ime funkciji prižgi 1, recimo prižgi 1, takole, no in če tole kopiramo in prilepimo, bo tule pri drugem gumbu šlo za to, da ugasnemo led diodo, pravi prižgi led in ugasni led. Takole, no in če zadevo shranimo, in pogledamo na disk, se pravi na disk v mapo src, vidimo, da imamo tule stran in če dvakrat kliknem tule na stran,
vidimo, da smo tule dobili dva gumba. Prižgi LED in ugasni LED. Se pravi, vidite, da je to lokalno, se pravi, da je datoteka odprta, to je datoteka, ki je lokalno na disku. Takole, to smo sedaj dopolnili, v nadaljevanju pa bi tule dodali še nekaj JavaScript kode, se pravi za gumbom bi tule takole dopisali skript, takole in med značkama za skript lahko takole naredimo, se pravi var povezava je enako new web socket in tule zapišemo vs dvopiče dve pošiljnici 192.168.1.115 in 181 ter pošiljnica. Takole to je torej vzpostavitev povezave preko spletnega vtičnika. Takole vzpostavitev povezave preko spletnega vtičnika. Na to pa imamo tule dvoje funkcij, se pravi funkcija prižgi in tu bomo kaj naredili, zapisali bomo povezava.send in tu pošljemo enko, se pravi na strežnik pošljemo sporočilo z enko. Takole in podobno naredimo za funkcijo ugasni. Se pravi, tu je funkcija ugasni 1 in prižgi 1. Se pravi, ugasni 1 in prižgi 1. In tule pošljemo ničlo in pošljemo sporočilo za ničlo. Takole zadevo shranimo, se pravi Ctrl S in sedaj lahko ponovno pogledamo, kakšen je izgled naše spletne strani. Se pravi, tule smo na C disku, kot vidimo, in tule odpremo stran HTML. No, če tule izvedem osvežitev, vidimo, da je vzpostavljena povezava z spletnim vtičnikom, tako da vidimo, ko zadevo tule osvežimo, se klient odklopi in ponovno se vzpostavi povezava. Se pravi, če na primer sedaj zaprem brskalnik, vidite, da se je klient odklopil. Če odprem brskalnik in vnesem tule, se pravi, naslov naše spletne strani. Takole vidite, da je povezava vzpostavljena. Sedaj pa nas zanima, ali se bo LED dioda prižgala. Če pritisnemo gumb, no tule poglejmo na modul. Se pravi, tule imamo modul in če pogledamo tule, ali se bo LED dioda prižgala, vidimo, da se ob pritisku na gumb prižgi LED leta prižge in če tule ugasnemo LED, se leta ugasne. In recimo vidimo, da smo tu naredili kaj? Mi smo tu, kot vidite, naredili lokalno spletno stran, ki jo iz C diska poženemo. Iz C diska jo poženemo in vzpostavi se WebSocket povezava in že lahko klientu pošiljamo enko ali ničlo ali lahko tudi kakršnokoli drugo sporočilo, kar je prav gotovo uporabno in to lahko deluje s
frekvenco več 100 Hz, se pravi več 100krat v sekundi lahko vi tule pošljete recimo neko sporočilo, ne le ničlo ali enko, temveč relativno obsežne podatke. In kot rečeno, je ta zadeva zelo prikladna za upravljanje oziroma za kontrolo v realnem času. Seveda, tule je zadeva takšna, da mi jasno ne bi želeli dostopati na disk. Recimo, tu lahko poskusite prenesti spletno stran, recimo tole spletno stran, ki smo jo mi tule sedaj zapisali in jo spravili na disk računalnika. To lahko spravite tudi na, če tako rečemo, disk telefona in na telefonu odprete to spletno stran. Se pravi, lokalno iz telefona odprete to spletno stran in bi zadeva prav tako morala delovati. Se pravi, iz katerekoli naprave bi to pognali, bi se vzpostavila povezava preko vtičnika, vendar pa jasno to za nas ni preveč prikladno. Kaj bi se naj želeli? Mi imamo spletno stran tule lepo narejeno, spletna stran ima sedaj tudi gumbe in lepo deluje. Ne bi pa želeli zadeve prenašati na disk in zadevo odpirati, jasno, to ni preveč prikladno. Temveč bi sedaj želeli kaj? Da je na strežniku tale naša spletna stran, pa jo označimo recimo s H, da je naša spletna stran, pravi HTML, da je HTML na našem ESP strežniku in kadarkoli bo tule klient podal zahtevo oziroma request po našem strežniku, naj mu strežnik vrne našo spletno stran. Naša spletna stran za gumbi, tule jo bo klient na to odprl, ko spletno stran odpre, se vzpostavi povezava preko porta 81 in klient in strežnik imata sedaj, lahko rečemo, dvignjena telefona in tule lahko sedaj z veliko frekvenco izmenjujeta dvosmerno podatke. Tako da to bi bila prav gotovo bolj prikladna rešitev, tako da bi to sedaj v nadaljevanju realizirali. Tu bi ustvarili nov primer. Gremo na naše primere in primer 10. Kopiramo in prilepimo ter ga preimenujemo v primere. 11, takole. Tule bi sedaj odprli mapo primera 11. Takole, tule sedaj imamo main cpp in tule imamo stran html. Takole in tule vidimo, kaj bi sedaj želeli narediti. Namesto, da nam strežnik vrne le stran, kjer je napisano, da gre za primer spletnim vtičnikom, bi želeli, da nam vrne naš spletni strežnik na modulu ESP32, takšno le spletna stran, kjer imamo ne le dvoje gumbov, temveč, če pogledamo vir strani, tudi vzpostavljeno povezavo preko spletnega vtičnika in ustrezni funkciji za vklop in izklop naše LED diode. Takole, kaj bi tule naredili? Mi bomo tule uporabili našo predhodno razvito spletno stran, tule jo takole kopiramo in gremo v datoteko main.cpp in tule zamenjamo vsebino znotraj dveh narekovajev, se pravi za spletna stran v spremenljivki html nič, tule se pravi prilepimo vsebino
spletne strani, takole tule bi brisali prazne vrstice, takole, da naredimo zadevo nekoliko bolj učinkovito, se pravi, da zreduciramo prenos, tule bi komentar, se pravi, komentarje prav tako izbrisali, takole, in vidimo, da je to sedaj naša spletna stran in tule bi takole na koncu dodali poševnico N in poševnica, se pravi, to je poševnica, ki je zgoraj nagnjena levo, dobimo jo s kombinacijo tipk Alt, Gr in Q. Takole in na koncu vsake vrstice dodamo znak za prehod v novo vrstico, to nam bo zagotovilo tudi lepši izpis v prskalniku, takole. In na ta način smo mi tule dodali spletno stran, ki bo klientu posredovana neposredno iz modula. Takole. Tule moramo še pri enki in ničli uporabiti enojne narekovaje. Sedaj pa bi kodo prevedli in jo prenesli na modul. Koda je uspešno prenešena na modul, sedaj pa bi odprli našo spletno stran, tokrat ne iz C-diska, temveč tule zapišemo IP naslov našega modula in pritisnemo Enter in vidimo, da sedaj dobimo spletno stran, ki ima dvoje gumbov, no in če pogledamo, ali ti gumbi delujejo, tule, če je vse v redu, se mora na modulu ob pritisku gumba prižgi LED, prižgati dioda in ob pritisku drugega gumba LED-o lahko ugasnemo. Če pogledamo vir strani, tule izvedemo desni gumb miške in ogled vira strani, vidimo, da je spletni strežnik na modulu ESP32 posredoval tole spletno stran. Vidimo, da smo vzpostavili novo permanentno povezavo med strežnikom in klientom. Se pravi, tu je sedaj povezava ves čas vzpostavljena in na to lahko preko povezave vidimo, pošljemo določeno sporočilo, v našem primeru enko ali ničlo, ki jo na strani strežnika prestrižemo in glede na sporočilo prižgemo ali ugasnemo LED diodo. S tem je primer spletnim vtičnikom zaključen in kot rečeno je povezava preko spletnega vtičnika vsekakor precej aktualna. No, kar je zanimivo, je tudi to, recimo to moramo ne nazadnje tudi povedati, da je, kot vidite, WebSocket že del samega HTML standarda oziroma del JavaScripta in HTML-ja in je zadeva standardizirana. Kot vidite tu na strani klienta, nismo uporabili nikakršnih knjižnic, temveč je spletni vtičnik del HTML-ja, kar je precej pomembno. To je hkrati tudi standardna tehnologija in ker je standardizirana, nam na nek način omogoča, oziroma tu lahko računamo pač s tem, da bo
v nekem daljšem časovnem obdobju v prihodnosti tudi uporabna oziroma da jo bo moč uporabiti. To je pomembno, kajti dobro je tu uporabljati standardno tehnologijo in HTML ter JavaScript je trenutno standard oziroma sta to dva standarda, ki ju srečamo na internetu in sta vse splošno uporabna.